Pozdravljeni v Doslovčah. Smo na robu vasi, tik ob pašniku, kjer je svoje otroštvo preživljal Francetovega Franceta France. Kot je sebe večkrat opisal pisatelj, dramatik, urednik in duhovnik Franc Aleški Finžgar. Še eden v vrsti pomembnih mož, rojenih v vseh pod stolom. Že Finžgar je raziskoval nenavadno ime vasi Doslovče, ter ugotovil, da so poimenovane po prvem naseljencu, Slovanu Vidoslavu. Po njem so se vsi njegovi potomci, kasneje pa tudi prebivalci vasi, imenovali Vidoslaviči. Ime pa se je skozi zgodovino spremenilo v današnje Doslovče. Dolenčeva kajža, kot po domače rečemo Finžgarjevi rojstni hiši, je danes skupaj s Kednem ter Kozovcem in Lopo preurejena v muzej na prostem ter kaže na življenje revnejših obrtniških družin v drugi polovici 19. stoletja. Zadnjo obnovo je nekoč slamo krita Dolenčeva kajža doživela leto 1849, ko jo je nekoliko povečal Finžgarjev ded Jože Ažman. Če pa tale ključ še vedno odpira vrata v Finžgarjevo rojstno hišo, pa bomo ugotovili naslednjič.